Danes gremo na en zelo zanimiv dogodek in sicer druga sveta maša čez vesoljske zombi cerkve blaženega zvonjenja ali nekaj takega. Do začetka svete maše je še 10 minut. Tule v torbi sabo imam pa vse pripomočke, darila za dobrodelne organizacije ter pripomočke sveti zvon in pa sveto ponev, da bomo tudi pri maši prisostvovali kot verniki, kot se za prave vernike spodobi. Nahajamo se že skoraj tam, slišijo se sirene, bong, bong. Zgleda, da se ljudje že zbirajo k sveti maši. Prinesli so veliko hrane in otrok. Ali so prinesli tudi svete ponve? Svete ponve. Ravno kar smo darovali ene dve obleke. Na kup. Pazo, na kratko pač, utrinki z maše. Vedno več ljudi prihaja sem. Zdaj maša se ohma začela. Mi čakam. Rekel je, da začenjamo mašo, bil sem prepozen, ampak zdaj smo začeli. Tija, lahko govorimo vmes. Lahko. A, da ves, a, to. Demokratično cesto. O, stari. To bomo podarili tistim, ki potem podarijo naprej. Zmagali smo. Ta izgleda že drugič na maši, pa je vedel, kaj ga čaka. Pa pogovarjamo se lahko vmes, to je fajn. Meni je všeč. Yeah. Pozdravljajo se z bong. Molimo. Pridi ga bo zdaj. Iz svete knjige. Bong. 10. člen naše svete knjige. Ga bom kar prebral. 9. dan je zvon ustvaril delavca brez pravic. In 10. dan je rekel, pojdite pred hram koruptivnosti in iz verega greha in zvonite. Bom! Bom! Zvonimo, bratje in sestre, zvonimo! To je bila pridiga. Vrhovni nadsvečenik me je opozoril, da bojo še pridige, tako da ko bi čakam. Prej je bila pač prilika, da je treba zvoniti in zdaj ga pač šopamo ga na polno z zvonenjem. Zdaj, kar lahko vidite, je hrupno zvonenje naših svetih relikvij. Molimo pač, no. 57 tisoč milijonov je nekam zginilo. To se mora nekaj. 57 tisoč razlogov, 57 tisoč milijonov razlogov imamo za to, da se to nekaj.
Zato zvonite, bratje in sestre, dokler jim ne pride to do glave. In pa pač zvonimo, ne? In zdaj ga sam šopamo, 10 minut ga sam šopamo. Po zvoncih, po ponvah, po ključih. Vmes imamo tudi intervjuje. Večinoma pa nas sam nabijamo. Na polno. Naj se sliši sveti zvok, bong, bong. Krati z sveto mašo vrhovni svečenik opravlja tudi druge aktivnosti, kot so opisovanje novih članov v bazo podatkov, v knjigo vernikov. In pač izdaja potrdila o tem, da si član te cerkve. Mi pa pač molimo, ne? Bong. Evo, zdaj je preteklo še naslednjih 10 minut in mi še kar nabijamo in molimo. Na vso moč molimo. Jaz bom pa zdaj vrhovnega svečenika prosil, če mi da potrdilo, tudi men. Bi imel potrdilo, zares. Zdaj njo najprej. Mi ga pa kar nabijamo. Zahvalil se nam je. Bong! To je bil zdaj uradni zaključek maše, ki sem ga seveda zamudil. Rekel je na začetku hvala brate in sestre, da ste se maše udeležili. Zdaj je konec. Nekaj v tem smislu. Bong! Zdaj sem se vpisal v knjigo. Zdaj bom pa še potrdilo dobil od vrhovnega svečenika. Kdo bo zdaj potrdilo? Ja, ja, čakaj, čakaj. Hvala. Bong, bong. E, če zdaj kaj skuham not v tej sveti ponvi, je še bolj hrana posvečena. Ne, nikoli se ti ne bo prismodila. Nikoli se mi ne bo prismodila. Vedno boš hotel še jest. Vedno bom hotel še jest. Čim bom to sveto hrano dal v usta, bom še jedel. Boš mogel skozi jesti. Do smrti boš mogel jesti. Aha, pa si odvisno od tega, da ješ. Ja, da ješ, ja. Oh, fuck. Svetega piskra. Iz svetega piskra. Stajenje si tudi v bistvu. Ja. Privilegiran. Obligiran. Obligiran si se. No ja, ni nujno, da vsak dan staneš, no to je res. Ja. Celo se lahko zgodi, da za tabo še celo nekdo je. Enkrat ti ni treba. Še pa po tebi, veš, nekdo je. Vsaj na sedmini, ne? Tako. Bong. Jaz grem zdaj jesti svete ponve. Spravo, če pride rubežnik, jaz lahko rečem, da imam sveto mašo. Mislim, da je eno do pet let. In med sveto mašo me ne sme motiti. To pomeni, da tisko me moti. Ga lahko odžene policija oziroma bo dobil en let zapora, če me bo motil. Sveta maša pa lahko traja, ne? Ja, jaz Sveta maša pa traja precej dolgo. Jaz sem kar razglasil, da imam kar skozi sveto mašo. Jurka! Hui! Hey, Macarena! Hey!